Digitalni merilniki so ohranili vse zmogljivosti predhodnikov in hkrati prinesli začetek miniaturizacije merilnikov ter manjšo porabo energije. Na drugi strani so modularni merilniki tlakovali pot za razširitev uporabnosti prek kompleksnih aplikacijskih modulov. S tem so bili izpolnjeni vsi pogoji za naslednji preboj. Uporaba mikroprocesorjev in digitalnih spominskih kartic za novo dimenzijo razširitev zmožnosti in naprednih analiz. Po modelu 2231, ki je temeljil na modularnem konceptu, je Brüel & Kjær v 90-ih predstavil novo generacijo merilnikov, zasnovanih kot all-in-one digitalnih inštrumentih. Ti so bili preprostejši za uporabo, saj niso več zahtevali zunanjih aplikacijskih kartic, ampak so imeli vse funkcije že vgrajene. Na časovni premici jih lahko razvrstimo takole. Najprej sta bila predstavljena modela 2236 in 2237, nato pa v drugi polovici 90-ih njuna izpopolnjena različica 2238 in 2239. Vsi ti modeli so spadali v povsem drug cenovni razred kot model 2231. Razen najpreprostejši model 2237, ki je bil točnostnega razreda 2, so vsi ostali ustrezali zahtevam najvišje točnosti, razred 1. Največ pozornosti med njimi si zagotovo zasluži model 2238 Mediator, ki je bil med uporabniki izjemno priljubljen. Bil je posebej prilagojen meritvam v delovnem okolju, saj je vse parametre izpostavljenosti hrupu izračunaval takoj, glede na izbran nacionalni standard. Zaradi možnosti logiranja je bil uporaben tudi za osnovne okoljske meritve. Njegova omejitev pa je bila frekvenčna analiza. V slovenski zakonodaji je bila od leta 1995 zahtevana analiza v realnem času, 2238 pa je omogočal le sekvenčno ali zaporedno oktavno ali tretjinsko oktavno analizo. Kljub temu je bil 2238 cenjen zaradi svoje enostavne uporabe, majhne porabe, dovolj velikega spomina in zanesljive povezave z računalnikom preko serijskega vmesnika. Na voljo je bilo več programskih paketov za obdelavo rezultatov, tako za delovno okolje kot za okoljske meritve. Z eno besedo, 2238 Mediator je bil vsestranski integrirajoči merilnik zvoka, ki je zaradi svoje priročnosti in dostopnosti postal eden najbolj razširjenih merilnikov v 90-ih letih prejšnjega stoletja. Zvezda med merilniki zvoka v 90-ih pa je bil 2260 Investigator. Večji akustični laboratoriji v 80-ih in 90-ih niso bili pripravljeni na kompromise. Uporabljali so najboljša orodja tistega časa, to je bil takrat model 2231. Manj zahtevni uporabniki so posegali po novejših, kompaktnih in enostavnejših napravah, kot je bil 2238 Mediator. In v vsem tem času je Brüel & Kjær postavil izjemno močno ekipo razvojnikov strojne in programske opreme, ki so jih dopolnjevale bogate izkušnje z merjenjem hrupa. Rezultat njihovega dela je bil povsem na novo zasnovan analizator zvoka 2260 Investigator. 2260 je posebljal prelomno obdobje v razvoju merilnikov. Bil je prvi pravi naslednik modela 2231, zasnovan kot popolnoma digitalen in modularen instrument. Če so modeli 2236, 37, 38 in 39 služili kot kompaktni spremljevalci za osnovne meritve, je bil 2260 mišljen kot polnopravna zamenjava za model 2231. Veljal je za high-end platformo 90-ih let. Zakaj platformo? Zato, ker ga je bilo mogoče s pomočjo aplikacijskih modulov preprogramirati za različne naloge. Osnovna različica je delovala kot klasičen merilnik zvoka, z dodatnimi moduli pa se je prelevil v dvokanalni analizator z naprednim logiranjem in vgrajenim časovnikom za programiranje in izvajanje meritev.
z vgrajeno bazo za shranjevanje različnih pretvornikov in je imel kar 30 megabajtov spomina, kar je bilo za tiste čase izjemno veliko. Lahko je služil kot analizator odmevnega časa ali instrument za analizo v gradbeni akustiki. Za potrebe merjenja vibracij je služil kot FFT analizator ali celo kot merilnik zvočne intenzitete za izračun zvočne moči ali določanje izvorov hrupa. In zakaj je bil tako pomemben? 2260 Investigator je v 90-ih postal standard v okoljskih meritvah hrupa, v gradbeni akustiki in industriji. Združeval je vse, kar je prej zahtevalo več različnih naprav, naprimer 2231 plus filter, v kombinaciji s pisalnikom nivoja hrupa. Postal je tudi učna platforma. Večina akustikov, ki so študirali v 90-ih, je prve izkušnje pridobila prav z merilnikom 2260, tako v laboratoriju kot tudi na terenu. In za zaključek, Brüel & Kjær 2260 Investigator je bil prava revolucija. Iz preprostega merilnika hrupa je postal večnamenska platforma, ki je pokrivala skoraj celoten spekter akustičnih aplikacij. Od okoljskega hrupa, gradbene akustike do diagnostike strojev in meritev zvočne intenzitete.